Magyar nyelven nem. Videl boš v naročje našega velikega dana. No, velikih informacij nimate! Говорит радио Старуха. Добродошли все послушатели. Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Слушайте выступления председателя Государственного комитета обороны товарища Jaz sem Vran. Vodja posadke, ki dela na nenavadnem slučaju. Vran je moj psevdonim. Dobil sem ga na misiji, tako kot ostali člani. Mi smo nomadi lepote. Nomadi lepote moramo v srce obupa nastaviti kreativno gesto. Naša misija je zašla v težave.
dogajajo se nenavadne stvari. Ostal sem sam. Ostale člane posadke je posrkalo, vendar so uspeli vzpostaviti stik z mano iz one strani. Tu na tem mestu, v baru Pasaž, se bo čez eno minuto odprl portal, skozi katerega bom vstopil v notranjost obupa. Dobil bom koordinate in jih šel iskat. Me slišite? Kje smo? Kje ste? V Zazumu smo, v komunikacijski komori. Nimamo več časa, dobro poslušaj. Vran, da te ne posrka, si moraš zapomniti naslednje pasti, Vran. Jaz sem se skinul s čaja in sem šel na bolj konkretne stvari. Jaz sem začel nerad govoriti. Jaz sploh nisem več znala govoriti. Odprla sem usta in ven je prišlo kar neki. Brada mi je zrasla in potrpljenje odpadlo. Poslušala sem ljudi in slišala sem samo besede. Sploh nisem razumela, kaj so govorili. Počutil sem se kot pod vodo. Nisem mogel dihati, ne govoriti, ne kaditi. Vran, moraš iti nazaj v stanovanje. Tam se je vse začelo. Tam nas je posrkalo. Ostalo boš mogel pa sam ugotoviti. Ni več časa. Vran, zaupaj, ampak ne na slepo. In karkoli se zgodi, ne se počutiti krivga za nič. Vran? Najdu vas bom, obljubim. Jomajo! Vran? Sem na poti v blokovsko naselje, kjer se je vse začelo, kjer je posrkalo moje tovariše.
Nova Gorica je mesto duhov. Vonj po defetizmu, ki ga poznam iz osamljenih barov, je zdaj povsod. Skoraj nikogar ni zunaj. Kdor pa tava, tava kot robot. Ostali so se skrili po stanovanjih, ko ščurki. Posrkalo jih je v obup, za njimi ostaja samo plastika, smeti. Obup. Keltov Coke je najstarejši med nami, najbolj izkušen, šepavec, je star Harmsovec. Tu je še Lavuška. Lavuška nastavlja pasti. Clint je vezni člen te posadke. Težki mož postave je človek barv in reda. Robotka je ekspertka za navigacijo. Tarakanka se dobro znajde v apokaliptičnih situacijah. Izvrstna posadka, z njimi je vse lažje. Stanovanje nas je pričakalo prazno, kot da bi nas hotelo zvabiti v past. Bil sem preveč ambiciozen, lačen, kot kakšna gosenica, ki jo zanima samo žretje. Nepozoren. Podcenjeval sem težavnost odprave. Jaz sem kriv, da je posrkalo moje tovariše. Ne. Ne smem se počutiti krivega. To ni lahko. Vstopam v blok.
požarno stopnišče. 6 oken. 6. Še ena šestica. Stavba ni zdržala. Fungus. Fungus se je prebil vanjo. Svetleče sonce. Napis. Tukaj je. Говорит радио Старуха. Dobrodošli vsi. Nekdo si je označeval pot do svojega stanovanja. Uživajte. Vedno znova jo je pozabljal, praskač pa mu je praskal nalepke dol. Prvi človek se je vedno znova zgubljal. Fungus se širi navzgor. Svetleče sonce. Napis. Plakat za izdelovanje krst. Prekrili so fungus. Stanovalci se borijo. Človeška glava. Zauro. Obrnjena na robe. Tarot smrt. Višje kot se vzpenjam, vedno manj je opozoril za zapiranje oken. Mogoče fungus vpliva na možganske procese ljudi. Ne vem več, kaj razmišljam. Kje sem? Kje sem? Fungus tukaj na polno zaživi. Nek stanovalec je imel tega dovolj. Njet. Njet. Kot da bi jokala. Nekdo v obupu napiše svoje poslovilno pismo. In čas smrti. Datumi. Upisi. Četrtek. Datum. Telefonske številke. Prostitutka. Njen urnik. Dogovori so lahko nevirtualni. Konflikt med divjo in ukročeno naravo. Med divjo in ukročeno naravo. Njet. Svetleče sonce. Njet. Fungus dela na polno. Pretvarja možgane v nekaj drugega. Površje lune. Smrt. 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 Področje neznanega. Stavki. Stavki. Besede. Odpirajo se vrata zaznave. The doors of perception. Jim. Jim. Tisto, kar te zahaklja, odklene bistveno v človeku. Stopnišče je orakelj. Izveš, kdo v resnici si in kaj iščeš. Kaj? Naprej. Opešnjaki. Svetleče sonce. Čičo. Kdo je Čičo? Čičo. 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 Čičo.
tukaj sem, pred stanovanjem. Zdaj bom šel noter. Se slišimo? Jo, Majo! Stara sem 16 let. Star sem 13. Star sem 12. Stara sem 12 let. 22 štejem. 22 let sem stara. Stara sem 16 let. Star sem 13. Star sem 12. Stara sem 12 let. 22 let sem stara. Stara sem 16 let. Star sem 13. Star sem 12. Stara sem 12 let. 22 let sem stara. Telekanka. Kje je to kolik? Težki mož. Klinc, Labuška. Zdržite. Jaz grem noter. Star sem 13. Živim v bloku na Gradnikovih. Kadim na balkonu. A misliš te? Sam sem doma. Med nogami imam prazen kozarec piva. Ja. Kadim in poslušam, kako me preletavajo F-16 lovci. Z aviona grejo bombardirati Srbijo z uranovimi konicami, da frdirbajo folk. Prebijajo zvočni zid, da nam dajo vedeti, kaj se zgodi, če nisi poslušen. Vedno se konča z bombami. Na balkonu zraven slišim sosede. Srbe. Frendi smo. Skrbi jih za družine. Sedim, ampak ne sedim v resnici. Našla bom način, kako spizditi. Šestnajst let imam. V svoji sobi sem. Okvir postelje imam prevrnen na bok. Jaz sem zadaj na jogiju. To je moj kotiček. Na okvir pišem zelo dolgo pesem, sestavljeno iz ene besede. Sama, sama, sama. Pa kaj to koga kaj briga? Zraven rišem, kar nekaj rišem. Prej sem imela prehodno sobo, pregrajeno z zavesami. Mimo je neprestano hodila starejša sestra. Špegala je, se mi posmehovala, fotor je odiral, lahko sem jih fasala. Pa kaj? Moram biti oprezna. Imeti ušesa na straži. Računati, kdo je kdaj kje v hiši, da imam lahko trenutek zase. Da sem varna. Naučila sem se delati trike. Vedno se smejem in pol me ne pogruntajo. Rečem ja, se nasmejim in spizdim. Recimo takole. Na glavi imam rajf z lušno pika polonico. Na njej pa namejhno piše fuck off. Čisti rock'n'roll. Lavuška je past. Vedno nastavljam pasti. Klinc. Labuška. V sobi sem. Stara sem 12 let. Sedim, ampak ne sedim v resnici. Tudi če hodim okoli ali pa delam stvari, se počutim kot paralizirana. Ne morem dihati, ne morem razmišljati nič. Ko robot.
Pa ful stvari imam še za narediti. Strah me je vsega, strah, da ne bom zmogla izpolniti pričakovanj. Čisti rokanol. Zato raj nič ne naredim. Nimam pojma, kaj si želim. Iščem način, kako se skriti, da me ne bi videli, ampak se nimam kam. Samo Mari. Z Marijo na gori. Tuhlna se bom in počakala. Našla bom način, kako spizditi. Disconnect the oxygen. Говорит радио Старуха. Добродошли все, послушатели и послушательницы. Радио, где вообще нет часа. На уре нет крыши. Ё-моё! Жаворона, ой, жаворона. Ležim v banji. Privet. Stara sem 22. Pa pojdi v pičko materinu. Udobno mi je. V bloku sem, v ogromnem blokovskem naselju, v blokovskem mestu, v Moskvi. Moskva je zanimiva, ampak vse te bloke težko prenašam. Voda je topla, ampak veste, to je samo približek tega, kar bi si jaz želela. Ljubi mi gorad, ljubi mi gorad. Ja. Nad mano je jašek, prezračevalni jašek, iz katerega občasno prilezejo tarakani. To so ščurki različne velikosti. Tukaj sem. Skozi ta jašek prihaja hrup sosedov, ki kašljajo, smrad cigaret, prav tako smrdi iz WC školjke, iz pipe teče neka rjavkasta voda. Rjo imamo na ceveh, pajčevine po kotih, zlomljene ploščice, ampak glavno je, da je voda topla. Ništo v poljuške, njeka lišeca, tolka grusni napjev. Tarakanka. Где-то слышится. Ko ležim, me začne odnašati nazaj domov, v otroštvo, k babici na Gorenjsko. Sedim tam pri njej na kavču, stara sem 5 let, in skozi okno sije tako toplo sonce, krave so, tako svetlo je, diši po goveji juhi, po praženem krompirju. Pred mano so njeni vedno isti brizgani piškotki. Muhe so, ker imajo sosedi prašičjo farmo. Povsod so, na steni, na tistem gobelinu z Marijo na gori. Po televiziji vrtijo obzorja duha. Pred mano je še cel dan. In vem, da se bom lahko igrala. Potopim glavo v vodo. V to rjavkasto vodo.
Говорит радио «Старуха». Добродошли все, послушатели и послушательницы. Радио, где вообще нет часа, на уровне нет часа. Star sem 22. Pa kaj to koga kaj briga? Dobili smo se v štari, vsak dan se dobivamo. In smo se zmenili, da gremo Kje je to kok? plezat. Žila jest, pa še ena ženska je bila zraven. Žila je poseben norc, veseljak. Pa vsi smo. Šli smo en dan prej prespat, ker ni dobre scene brez dobrega alkohola. Celo noč smo pili. Zjutraj smo imeli kurčevega mačka, grozovitega. In taki smo šli v nemško steno, v dolgo nemško. Unedva sta lezla naprej, jaz pa prosto. Do zadnjih 2 raztežajev. Totalno sem sfukan, čist. Pogledam gor in sebi si rečem, tole ne bo šlo. No way. Se zadenem gor, Žila, pička, spust mi štrik. A si me slišal? On pa se reži ko prasec. Pizda, a ne morša kaj? Ja ne vem, pizda, cvikam, mal zjeban sem. Pa je tu pičko materinu. Spust mi že ti štrik doli, čao. Razmišljal sem zelo tehnično, racionalno. Fukan mi ti štrik, jebe mu mater. Un mi reče, driska. Jaz nazaj, drekač, pička ti materina. On men si obnemogu. Pravim jaz, ja, točno tako, obnemogu sem. In vrže štrik, kaj pa če. Navezan lezem naprej, štrik je približno 5. Padec je v hribih predvidljiv. Ko enkrat čutiš, da ne moreš ne gor, ne dol. Ko visiš na konicah prstov nog in rok, se počas začneš trest ko šiba na vod. Do momenta, ko rečeš, zafukal sem. In se spustiš. Eni pa pečejo na žaru. Sem v omari, v njej rastem in rastem, iz omare bom stopil večji in vse bom razfukal. Po telesu se mi razrašča živčnost, omara se začne trest. Vse me srbi, razparal bi se, živčen sem, nihče me ne razume. Star sem 12, brez prijateljev, vse sem izgubil. Pišem uporniška besedila. Mati je šla v Brazilijo. Jaz in tata sva prvič doma sama. In že po enem tednu sva se stepla. Hotel sem narediti en džero zvečer. On pa, kaj bi zdaj hodil ven? Ne boš, ne? Neprestano me zatira. Glavo direkt v čelo sem mu zabrisal post-it blokec. Začela mu je teč kri. Spizdil sem v svojo sobo in se dal za vrata. Tako L pozicijo. S nogami sem se zagozdil v nasprotno steno. Ampak tata je bil tako razpičen, da je vrata kar vrgel dol. Potem sva se stepla. Obležal sem v luži lastnega potu in solz. Brazilija pa mi je govorila. Don't worry, be happy. Vse mine. Glej, kako je tu fajn. Kokosi, palme, sonček, plaža. Veš kaj, Brazilija, sem rekel. Tudi ti boš minila. Prav kmalu. Valovi oceana te bodo spodjedli in odplaknili.
Star sem 12 let. Star sem 12 let. Živimo v bloku. Sedimo v jedilnici, v fotelju, v mračni, temno-rjavi jedilnici. Gledam televizijo, skoraj na potih, da ne zmotam brata, ki ima sobo za televizijo. Če gledam televizijo preveč na glas, pride ven in me napizdi. Ali pa če zapiram predale preveč na glas. Čist sem ubit. Moram biti oprezna. Sploh ne vem, kaj bi. Imeti ušesa na straži. Na televiziji ni nič pametnega. NBA posnetki na Koper Kapodistriji, Dan Peterson in Lipton Ice Tea, ORF risanke, mostovi Hidak. Vse včasih grem ven. Na košarko, tenis, sedeti pred kak drug blok s prijatelji. Ampak tudi tam je dolg čas. Čakam starše, da pridejo domov. Pa tudi potem ne bo dosti drugač. Mama me bo vprašala, kako je bilo v šoli. Rekel bom, s fotrom bova gledala televizijo, mama bo kuhala, program se bo spremenil, poročila, kakšen film. Potem bo prišla televizijo gledati še mama in bo zaspala zraven. Brat bo šel pa ven in nobeden od nas ne bo vedel, kdaj se bo vrnil.